V blokovskem naselju v Kranju živi 5-članska družina Bahič Pavlin. Mama Sanja, oče David, sinova David in Maj ter dedek Milan. 3 generacije skupaj živimo in moram reči, da kar funkcionira, zato ker je fajn, ker imamo toliko različne poglede. Od začetka mi je bilo malo čudno, ker smo imeli svoj način življenja, ampak pač smo ga sprejeli za svojega, takega, kakršen je. Sanja in David sta se spoznala pred skoraj 10 leti na železniški postaji v Ljubljani. Tipično v lokalu, jaz sem stregla, on je prihajal vsak dan na kavo, tako da potem se je pa to počasi začelo odvijati. Začetek je bila tista, začetna zaljubljenost, čistko, ko, fant pride vid punco in se zaljubi. Starostna razlika ju nikoli ni motila. Glede na to, da je med nama 14 let razlike, moram reči, da je ful v redu, zato ker sva se takoj zaštekala, jaz sem tudi vedela, v kaj se spuščam. Pozna se ta njena mladost, čistko v določenih pogovorih se mi zdi tako, ne vem, kako bi to rekel glih, ampak v določenih pogledih se ne strinjamo, kar je razumljivo, ampak vedno moraš pa najti eno srednjo pot, ti se trudva, čeprav ne bom rekel, da se ne skregava, to se vsaka normalna družina danes skrega. Za družino sta se Sanja in David odločila zelo hitro. Nekaj časa sva načrtvala, v bistvu pol nekaj ni bilo, pa sem mi pa enkrat rekel čistko, mene ful všeč ta štajerski naglas, Sem pa rekel, če boš slučajno zanosila, me poklič tako po telefonu, pa reč noseča sem, In pa se mi je to enega lepega dneva zgodilo, Sem imela čisto vedno željo imeti mlade otroke, se je pa res pol zgodilo hitro, tako da sem pri 17 že rodila, danes sem stara 24 let, kmalu bom 25. Ja, to so bila velika presenečenja, Za presenečenje in veliko veselje je poskrbel danes 7-letni David. Od začetka je bilo še rečeno, da bo punčka, pol je tej punčki lulček zrastel, in pol je z tega nastal fantek, tako da sem bil srečen, da nisem celo sobo na pinki prebarval. David je drugače dosti občutljiv fantek, je zelo, zelo čustvena oseba, se tudi velikokrat še zjoka, ker je dosti navezan. 3-letni Maj je, kot pravi njegov očka, popolno nasprotje Davida. Tipične moje sorte, tako ko se vidi, da ko bi imel Feder urit, po domač povedano, Za sodelovanje v nagradni igri Iskalci je dala povod Sanja. Všeč mi je predvsem zaradi tega, ker je nekaj novega in ni dolgčas. To se mora vedeti, se pravi, če je neko iskanje denarja, je sploh zanimivo, ker te le potegne, potem sam sebe lahko preizkusiš, koliko poznaš svoje stanovanje, koliko lahko sodeluješ s svojim partnerjem. Jaz pa imam priložnost, da se najde nekaj, kar mi že dolgo iščejo. Zdaj gremo eni gorenjski družini. Pravijo za Gorence, da zelo neradi dajo, ampak zelo hitro pa kaj najdejo. Tako da, gremo prvi. Mislim, da je desno. Za Gorence pravijo, da imajo na vhodnih vratih 2 kukala. Ta zgornjega zato, da vidijo, kdo je prišel, pa spodnjega, da vidijo, kaj je prinesel. Bomo videli, če to drži. Živijo. Čau, živijo. Denis. Ali lahko objavim, ker je želel. Hvala. Sanja in David, kje ste se vidva spoznala? Vidva ste se spoznala v baru, kjer ste delala, ne? Tako, na železniški postaji. Na železniški postaji? Tam zaposlen, A in ti si delala, ti pa na železnici delaš, ne? Ja, a je veliko napetnine puščal?
Nič. Nikoli ne. Ne, Jaz sem sej, imel šarmom v svojem. Se pravi, gorensko, ne. Ne, se nisem drugače gorenc, tle sem priseljen, drugače sem zasavec. S čim pa je odklenil, ti se je ključavničar, ne? S čim pa je odklenil tvoje srce? Kaj je bilo tisto? pa v bistvu sem bila jaz bolj napadalka, no. A, Jaz sem a, bila, ja. ja, priznam. Jaz sem bila tista, ki sem v bistvu ga že tako nekaj cajtov opazvala in je pol... Pol je prijel, pa si nastavila neko vabo. Ja, se ni dolg rabo, tako da... Ja, točno tako. Zdaj, v bistvu je bila kar velika razlika med vama, ne? Ja? Samo na napadalnost je premalo. Napadalnost. A ste kaj kolegi zafrkavali, ali ste kaj... Ne, lej. Ne, a ste rekli to? Čas, to je to. mladost dubo. To je to. Tebi so bili pa vedno starejši všeč. Ja, točno tako, tako da med nama je 14 let razlike Ja. in on je tako, na momente je tako še otroči, jaz sem dosti bolj, tako ne vem, od nekdaj sem bila tako, da Se pravi, on copata, ne? ni. Kdo ima pri vas v družini največjo srečo? Kdo najde kdaj kakšen denar, kakšen kovanc, denarnico? Za kovance je tale mojster, ki Ja? tako zelo po tleh rad gleda, tako da on doskrat najde. Pa dude, a ne? Dude tudi velikrat najdeš. Dude? Ja, dude, za dojenčke. a ne? Jaz zdaj le rabim dude, tako da če boš kaj najdu, lej. Meni zelo prav pride kakšna duda. David, bej se rad ukvarjaš z športom? Ja, v prostem času igram malo na mizni tenis, tako za hobi. Ja? Tako da ne zakrnim preveč, se veš, pri mladi. Ja, pri namiznem tenisu res človek ne more zakrneti. Pri mladi ženi moraš imeti kondicijo. Jaz sem vam tukaj prinesel 3000 evrov. Zdaj, vaše stanovanje bo kmalu bogatejše za 3000 evrov. Jaz ga bom skril, vi boste pa imeli 3 minute časa, da to poiščete. Kar najdete, je vaše. Zdaj me zanima, če ste dobro pospravili svoje stanovanje, Pospravili in pripravili. Tako da... dobro poznate svoje stanovanje. Ja. 2 boste lahko iskala, vi se lahko odločite za 2. Kdo bo iskal? Bova kar jaz pa David, partner. Aha. Ne, bo David. Vsi sva prej se pogovarjali, ker si malo manjši in tudi ne dosežeš. In bi pa veliko časa porabil za stole, pa za plezanje, pa tako. Ampak lahko se odločite, zaradi nas on lahko išče. David Junior. Ne, vem, da lahko, ampak smo rekli, je pa le taka priložnost, da je nova kar tako spustila, bova prvo midva. Okay. Ampak smo mu pa obljubili, da je tisti pa, ki mami najde, da tudi njemu nekaj da. Tako da, da ne bo brez ostal. Če že ne more iskati, bo pa tudi nekaj dobil. A ne? No, fajn. Ko sem se zmenila. No, fajn, okej. Lej, bomo pa mi skupaj navijali, David, aj prav? A boš navijal? A? Ja, Bova zdaj je navijala. malo hudo, ampak je dober. Drugič bova pa midva kakšno igrico naredila v iskanje zaklada, a ne? Kaj ti tako rad iščeš. No, evo, ja. Okay. Zdaj bi pa jaz vas prosil, da vi za 1 uro zapustite stanovanje, da jaz lahko skrijem denar. Upam, da si fajn zmatran. Tale flaška od Maja verjetno je zelo zanimiva. Jaz upam, da tega čaja ne bo več pil, no. Glej ti to. Pa bomo dali noter recimo 110. Malo da jih zavedem. Nodi! Stotko takole. Za kavo rabiš tudi nekaj denarja, pa rečemo, da bomo dali eno 50 ko noter. Ko boš šla noter gledati. Ponovadi imajo ljudje v stanovanju, ne vem, kakšno Biblijo ali pa kaj takega, ne. Zdaj imate knjigo Veda o samospoznavanju. 100 gre noter, joga v dobi prepirov, tako da se boste lahko potem prebrala tole poglavje, ker ne bo najdla 100 evrov in se boste prepirala zaradi tega. Kaj imajo pa tukaj? Glej to, državne igre imajo. Človek ne jezi se. Slovenska turbofešta.
še med solato. Takole. To je najbogatejša plezalka v Sloveniji zdaj. Le koruzo. To malo posolim, takole, da se vidi. To je to. Skrili smo denar, bomo videli, kako je najbolj. Ok, vaše stanovanje je trenutno težje za 3000 evrov. Čutim. Imata 3 minute časa, kar najdeta, je vajno, oziroma vaše. Sta pripravljena? Ja. Oba bova skupaj navijala, je prav? Boš ko plaskal. Evo, 3 minute, bomo začeli. Ti greš v kuhno, ne? 3, Samo se omaknite. 4, zdaj. Bravo! Domači! Nekaj mami ne da, plaskimo! Sta si razdelila enišče v dnevni, en pa v kuhni. Še minuta. Trideset sekund. Še 10. 5, 4, 3, 2, 1. Konec. Končali smo, očike najdu. Zdaj pa mamica objet, mami že veliko najdla. Petka, Ljubčka! Oči ne bo Bravo, stal. bravo. Oče ti že nekaj najdu. David, daš pečke oči. Hudo. Zmatra? Ja, ne, to je adrenalin. Adrenalin? Ne. Joj, kar denar zdaj kmen tukaj v Rečko, kar ste najdel, kar ste nabrali. To slušati, tako da bi bilo dobro. Ja, koliko dinarčkov, Velik. Svaka ti čas, da si dal še po par skupin. Super. Ni bil samo en pa po en. Družina Bahič Pavlin, zagotovo vas zanima, kje je še ostali denar? Ja, seveda. Zdaj ga vidimo. Zdaj ga že nekaj vidite. Kje vidite? Zgoraj v roži, Ja. z rumenim Tega lončkom. Ja. A prej pa niste videli? Ne. Ne, pa prijeli smo ga. Ja. V leseni maski ga vidimo. Ste se pogovarjali, da bomo zagotovo skrili sem denar? Ja, zagotovo. Ja, točno to. Tukajle očitno 500 evrov, ne? To sem pa jaz gledal, daj bo dvigal na tisto. Ja. Ja. Evo ga. Joj, potem imate pa tukaj CD-je, ne? Ja, to sem vse vam vrgla, ampak... Ja, vem. Sedaj pa moram jaz najdeti, Kjer je? kje je bil CD. Zdaj sem si zapomnil, ne? Tukaj ste imeli en CD, Slovenska Turbo Fešta. Sem rekel, ziha radi feštajo, noter je bilo tudi nekaj denarja. Zdaj pa, ne? Če gremo semle. Jaz sem bil fasciniran, da imate babuško. Ja? Ja.
A res ne? Pa nisem tudi razmišljal o tem, da bi bilo tukaj. Ne, ker sem se na šalčke osredotočila. Samo odpreš, Ko je se dal noter, le. Jaj. samo odpreš in se noter skriva kar nekaj denarja. Ampak če gremo še naprej, ne? Čist na koncu je bilo 100 evrov noter. Jaj. Za sreča, evo. Ja, ok, gremo v kuhno. Gremo počasi v kuhno. Koliko denarja stofali? Zdaj smo pa v kuhni. Zdaj bomo pa videli, če bo oči spal na balkonu, a ne de? Tukaj je ena omara, vem, da je gledal tele, ne? Ampak sem bil fasciniran nad temi. Tukaj ima eno lukenco spodaj. In v tej lukenci se skriva tudi nekaj denarja. Evo ga. Tukaj noter je bilo kar skritno, ampak vidim, da si res v kuhinji si vzel čas, ne? Si pogledal. Koliko pa kuhaš? Ogromno. Koliko Se vem, kaj mi boš rekel. A napol uporabljaš? Začimbe. Vse si prijel, pa premaknil si. Glej zadaj. Je bila kar številka, ne? Boš na balkonu spal, a? Jaz mislim, da smo zbrali 600 evrov. Blizu 700. Okoli 500 evrov. Ne? Zbrali ste 730 evrov. Dedi je zmagal. Pitka! Bravo! Super! Ampak zdaj vam dam pa še možnost, da si priborite razliko do jurčka. Na voljo imate dve možnosti. Eno je znanje, eno je pa sreča. Pri znanju vam postavim eno vprašanje. Dam 3 možne odgovore, med katerimi je seveda pravilen odgovor. Če odgovorite pravilno, si priborite razliko do jurčka. Ali pa sreča, tukaj imam 3 škatlice, v kateri se skriva razlika do jurčka. Če najdete, ste dobili čistega jurčka. Pa še svojo srečo. Zakaj se boste odločili, znanje ali sreča? Dajmo, pustimo Davidu, pa ne, on je svojo srečo odločil. A boš ti? Ja, Srečo? No, velja. Dobili, ne pa še Ja, tako, Okej, super. Super. Čakaj. To so 3 škatlice. Ste sigurni, da bo David odgovarjal? Ja. Ja? Ja. Ima srečo ponovadi? Zelo rad igra igrice, tako da bomo videli. Kdo ima po tvojem mnenju, David, razliko do jurčka? Ne veš, kdo je? Sej ni važen. Ampak ta je veliko boljši, kot ta, veš. Ne? Ne, rajšem ga. Ne. Pol raje tega. Veš, je veliko boljši kot on. Kaj pa ta teta? Poznaš? To teto? A? Misliš, da bi pri njej lahko je bilo? Znal bi biti, ja, ker ima rada denar. Res? Teta ga težko da iz rok. Pazi, Ja, ta ja, teta pa rada težko ga da iz vzame, rok. veš, tako da... To zadnji odgovor? Ta? Ja? Dajmo najprej teto pogledati, če ima ta teta kaj. Pa samo pobere. Teta nima nič. Čemo zdaj tega pogledati, pa na koncu, ker si najprej rekel tega, ne? Bomo zdaj najprej tega pogledali. Ne boš jokal? Ne. A? Kaj se Ne boš? Ne. Od sreče. Ne. A si kaj nervozen? Bravo, Davi! A ti imaš res srečo? Ti svojemu bratcu Ljubčka! Bravo! Čestitke! Bravo! Super! Še enkrat ti čestitam. Čestitam celi družini, priborili ste si jurčka, jaz upam, da ste veseli, da ste zadovoljni. Zelo. Hvala lepa za gostoljubje. Že prej, preden smo sploh karkoli razmišljali o tem, smo rekli, da slučajno, če kaj najdemo, da bo šlo to res za dopust, ker
Pred prejšnjim letom sploh nismo bili, tako da si letos res želimo nekam iti. Majhen bomo še dodali, prišparali in bo res, upam, da super dopust.